Nenadna zaustavitev delovanja srca in s tem prenehanje dihanja vodita v nenadno smrt. Da pa le ne bi ob zastoju srca prišlo do tega, mora oboleli nemudoma dobiti vso potrebno pomoč. V kritičnih trenutkih moramo vzdrževati osnovne življenjske funkcije z zunanjo masažo srca in umetnim dihanjem ter, kadar je potrebno, tudi z defibrilacijo. Torej, prva stvar, ko naletimo na človeka, ki se je zgrudil pričo nas ali pa smo neposredno zatem pristopili k njemu, je osnovni ABC, se pravi preverimo A kot airway, kot prosto dihalno pot, B kot breathing, dihanje in C kot cirkulacija. Vse te tri moramo imeti izpolnjene pozitivno, če od tega nimamo, moramo takoj začeti z temeljnimi postopki oživljanja, se pravi z zunanjo masažo srca, umetnim dihanjem in pa seveda pri teh zadevah je zelo pomembna tudi, da čim prej nekoga pošljemo po te zunanje avtomatske defibrilatorje, ki so v Sloveniji že kar precej razširjeni, so tudi javno dostopni in s tem lahko bistveno pripomoremo k pozitivnemu izhodu iz take situacije za pacienta, ki se mu je to zgodilo. Osnovno srčno oživljanje bi moral znati vsak. Vse bolj pa je dobrodošlo tudi znanje uporabe defibrilatorja, ki jih že nekaj let postopno uvajajo v slovenski javni prostor. Mreža AED defibrilator je razširjena po vsej Sloveniji, vsa mesta, kjer so defibrilatorji, pa najdete na spletu v AED bazi. Reševalci motoristi, ki dnevno rešujejo življenja, imajo na motorju identične defibrilatorje, njihova uporaba pa je enostavna. Uporaba defibrilatorja je dejansko zelo enostavna. Vsi aparati so zgrajeni po istem sistemu, imajo dva gumba, zelenega ponavadi, ki ima označeno 1 ali karkoli, s katerim aparat vklopimo, in pa potem rdečega, na katerem je tudi puščica, s katerim prožimo električno energijo, kadar je to potrebno. Aparat ima program v sebi, kjer prepozna dve življenjsko pomembni motnji ritma, ki sta za človeka ogrožujoči in se takrat tudi napolni. V vseh ostalih primerih se aparat vam ne bo napolnil in vam niti ne bo omogočil, da bi uporabili defibrilacijo kot pripomoček pri oživljanju. Se pravi, ena elektroda narisana gre tule na desno stran, tak, tale ima tudi označbo, gre spodaj. Tako, ne? In samo pomembno je, da ko se elektrode lepijo, da jih dobro pričvrstite, da ni zraka spodaj, ker potem pride do preskoka iskre pa do opeklin lahko, ne? In potem se aparat vklopi in se sledi navodilom, ki vam jih aparat daje. On vas bo vodil čez cel program. V tem času se lahko normalno izvaja oživljanje. To je to. Se pravi, nalepiti, pričvrstiti in potem počakamo. Analiziranje srčnega ritma, ne dotikajte. V tem času, ko se čaka, da tu se lahko normalno oživlja, ne, se pritiska na prsni koš, ne. Priporočen je električni šok. Se pravi, zdaj, ko on priporoča, takrat je pač treba biti previden, da se kdo ne dotika, ne. Ali z nogo, recimo, tako kot sem zdaj jaz tu v stiku, ne, tu je nevarno, zato treba stopiti v stran. Preden se stisne, je treba opozoriti vsi stran, stresobom in stisnete. In takrat gre šok skozi. In potem se spet lahko nadaljuje z izvajanjem masaže. Samo masažo srca pri pacientu bomo izvajali, dokler smo sposobni to izvajati, dokler smo pri močeh. Če nas je več, se menjavamo, dela en cikl, 2 cikla, na 2 minuti se bo aparat spet vrnil v fazo analize in potem se takrat lahko menjata tista 2, 3, 4, ki so, da se vmes lahko malo počiva. Namreč vedeti moramo, da realna situacija in oživljanje človeka je lahko zelo naporno. In če ste vi 10 minut temu izpostavljeni, boste lahko tudi zelo utrujeni. Se pravi, delamo dokler smo pri močeh, oziroma dokler ne pride ekipa nujne medicinske pomoči, ki pač prevzame dokončno oskrbo takega pacienta. Dejstvo je, da če se človeku ustavi srce in mu nihče ne pomaga, lahko umre v 10 minutah. Možgani se začnejo nepopravljivo okvarjati že po nekaj minutah. Večina zastojev se žal ne zgodi v bližini zdravstvenih ustanov, ampak daleč stran. Prav zaradi tega je ključnega pomena, da človeku čim prej pomagamo tako z umetnim dihanjem, zunanjo masažo srca in, kadar je potrebno, tudi z defibrilacijo. V 3 do 5 minutah postopka namreč lahko rešimo življenje.